Dijaški dom Lizika Jančar je po 42 letih vendarle dočakal prepotrebno prenovo, na katero se je tudi po besedah ministra za izobraževanje čakalo predolgo. Takih objektov na žalost v Sloveniji je še veliko. Pri investicijah to je ena od tistih stvari, kjer preprosto zdaj pa že desetletje. Že več kot desetletje se stvari ne obnavljajo tako, kot bi se morale. To so stari objekti, tale konkretno je, mislim, da je 77. leta in seveda so energetsko potratni, pa tudi včasih preprosto dotrajni. In zaradi tega moramo tudi v prihodnih letih več pozornosti nameniti investicijam. Je pa seveda to vedno težko, ko nam za izobraževanje, torej za programe, plače in tako naprej, vedno zmanjka denarja, kljub seveda rekordnemu letos proračunu. V nekoč dekliškem, zdaj pa že več kot 10 let tudi mešanem dijaškem domu so tako zaposleni kot prebivalci dočakali prepotrebno prenovo. 1,6 milijona evrov težka investicija energetske prenove je zaobjela nova okna, fasado in nov način ogrevanja. Dobrih 50% investicije je prispeval zasebni partner Petrol, preostalo pa sta si razdelila ministrstvo in kohezijski sklad. Ne glede na visok finančni vložek pa je pomembno dejstvo, da bo prenova prinesla znatne prihranke. Pomembno je to, da smo s tem prišli do kar znatnih prihrankov. Z vsemi temi ukrepi smo prihranili 510 megavatnih ur energije, električne in toplotne. Ker vem, da vam to ne pomeni kaj dosti, to v denarju pomeni 94 tisoč evrov letnih prihrankov. Dolgo pričakovana investicija je navdušila zaposlene in prebivalce dijaškega doma, ki so znova podobo na dose zadovoljni. Za njo smo delali dejansko 3 leta od začetka dokumentacije do danes. Znotraj energetske sanacije smo pridobili torej novo fasado, kompletno stavbno pohištvo, streho in pa kotlovnico. Definitivno višji standard bivanja, dobro ogrevane sobe, katere smo v prejšnjem obdobju zelo pogrešali, in pa okna, ki več ne bodo prepuščala zraka. Definitivno je z eno besedo rečemo višji standard za naše dijake, da se bo lahko bolje učili, da bomo lahko vse, bom rekla, vzgojne cilje dosegli in jim nudili dejansko čim boljše bivanje pri nas. Lizika, kot je prebivalci tega dijaškega doma radi pravijo, je v svojih zlatih časih v letu 1977 veljala za enega najsodobnejših dijaških domov. Z leti je stavba seveda dotrajala in s to prenovo so domu vrnili dostojno podobo. Kakšno je danes bivanje v Liziki, smo vprašali tudi dijakinje. V domu je topleje, pa pač sobe so nekak lepše, pa bolj prijetne, ker pač, ko si 8 ur v šoli, je fajn priti v neko novo sobo, lepšo, pač bolj prijetno. Od zunaj je lepše, od znotraj je kar nekaj sob prenovljenih, 25 jih je popolnoma prenovljenih, 60 pa jih je samo prebarvanih, topleje je, okna nova so tudi super, ni več tako mrzlo, kot je bilo v sobe, bistvo je boljše. V dijaškem domu sicer trenutno biva 270 dijakov, sprejeli bi jih lahko 280, vendar dodatne kapacitete zasedajo študenti višjih in visokih šol, pa tudi iz medicinske fakultete.